zdaj pa smo. Gospod Zorčič, pustili ste v svet glede predloga zakona o nalezljivih boleznih. Kakšen je sklep? Torej, pravna mreža za varstvo demokracije je državnemu zboru, poslankam in poslancem posredovala predlog, osnutek zakona o nalezljivih boleznih. Gre za zakon, ki je bil v določenem delu razveljavljen strani ustavnega sodišča že pred 5 meseci, pa ne vlada, ne državni zbor kot zakonodajno telo nista implementirala v tem času odločbe ustavnega sodišča. Zato se mi je zdel na mestu premislek o tem, ki smo ga opravili na posvetu, ali lahko glede na to, da nimamo nobenega konkretnega predloga zakona o nalezljivih boleznih, imamo samo enega parcialnega v tako imenovanem PKP-ju 10, ali lahko morda poslanske skupine, poslanki, poslanci predlagamo in na koncu z neko večino tudi sprejmemo takšen zakon. Namreč več kot očitno je, da med ljudmi prevladuje nezadovoljstvo zaradi ukrepov, ki so v določeni meri sprejeti tudi s pomankljivo pravno podlago. Poslanke in poslanci smo v zadnjih dneh deležni številnih e-mail sporočil, tudi po par tisoč na dan, strani nezadovoljne skupine državljanov, ki opozarjajo na to, da je v predlogu zakona PKP podan tudi predlog glede neke nove pravne podlage za sprejemanje odlokov za omejevanje širjenja epidemije. Nam se zdi to, vsaj meni se zdi to, pravzaprav to opozorilo na mestu. Takšnega zakona ne moremo spreminjati za tako imenovanimi omnibus zakoni, ki urejajo več zakonov hkrati. Odgovorno bi bilo, da državni zbor na predlog vlade, seveda, ampak če tega ne bo, tudi po lastni iniciativi zakon o nalezljivih boleznih spremeni v smislu, da vloži zakon o spremembah zakona o nalezljivih boleznih, da se to ne ureja v drugih zakonih in da se v vsebino vnese tisto, na kar je opozorilo ustavno sodišče. Kakšen je sklep tega, ali je to sprejemljiv? Mislim, to besedilo... Po današnjem posvetu je lahko, bom rekel, dam nek zaključek, da obstaja določena pripravljenost, seveda večja med strankami opozicije, da se na tej osnovi, ki jo je posredovala pravna mreža, osnuje oziroma pripravi predlog zakona. Seveda bi bilo pa v redu, da zakon, preden gre v zakonodajno proceduro, dobi podlago vsaj 46 poslancev, kar pomeni, da je potrebno zagotoviti že v štartu večjo podporo, da to ne bo izpadlo kot nek opozicijski zakon in da se ne bi zgodilo to, da bi naprimer opozicija predlagala tak zakon, pa bi bil potem na delovnem telesu naprimer z večino recimo koalicije in ostalih poslancev močno spremenjen. Koliko časa ste si dali za to? Dogovorjeni smo, da poslanske skupine sporočijo do naslednjega torka, do 14. ure, ali in pod katerimi pogoji so pripravljeni sodelovati pri pripravi zakona, ki bi torej slonel na osnutku, ki nam je bil posredovan. Kateri pa so največji pomisleki, poleg tistega, ki ste ga že omenili, torej, da bi se pač zakon potem naknadno amandmiral in precej spremenil? Drugih pomislekov ni. Kaj pa vsebinske spremembe morda, ali pa če to, kar je na mizi? Ne, mislim, da se splošno stranke strinjajo glede vsebine oziroma načina implementacije ustavne odločbe, kakršen je bil zapisan v tem osnutku. Nekatere so seveda bolj na tem, da se poveča vloga parlamenta v smislu, da bi tudi delovno telo morda odločalo o nekaterih ukrepih. Nekateri so bolj na temu, da naj vlada odloča o ukrepih, pa se delovno telo samo seznani z ukrepi, ki bodo obravnavani in potem sprejeti na vladi. Ni pa pomisleka, da gre to samo na delovno telo, ne pa na zbor kot celoto. Tudi ta pomislek je bil, tudi v zvezi s tem smo se posvetovali na današnjem posvetu, tudi z zunanjimi strokovnjaki. Tu je bil seveda pač
predan v državnem zboru oziroma poslancem v premislek, je bila predana dilema, ali zagotoviti večjo vlogo državnega zbora, pa ne morda na način, da bi to bilo breme za spopadanje z epidemijo, ki mora biti hitro in učinkovito. Hvala lepa. Dobar dan. Ne, ja se uredim. Kakšno je po vaše stališče? Poslanska skupina nepovezanih poslancev podpira predlog, ki ga je pripravila Pravna mreža za varstvo demokracije. Mislimo, da je bistvena prednost to, da ga ni pripravila politika, pač pa ga je pripravila stroka. Rešitve, ki so v njem, se nam zdijo dobre. V resnici niti nimamo nekih večjih pomislekov in menimo, da tisti, ki so bili izraženi danes na posvetu, se lahko tekom postopka seveda še spremenijo. Naše stališče je, da je bil današnji posvet dober. Menimo, da bi morale pričujoči predlog vložiti skupaj z podpisi vse poslanske skupine s prvo podpisanim kar predsednikom parlamenta, in da v resnici bi se lahko tudi do neke mere zavezali, da bistveno samih določb v zakonu niti ne bi spreminjali. Mogoče zgolj v smeri izraženih pomislekov, da se nekako še doda neko glasovanje na plenumu, pa vendarle mi menimo, da je tudi samo delovno telo dovolj legitimno in sposobno hitrega in, bom rekla, strokovnega odločanja. Najlepša hvala. Lep pozdrav tudi v stranki SAB, se pravi jaz kot vodja poslanske skupine, smo se udeležili tega posveta. Lahko rečem, da je bil posvet vsekakor koristen. Vprašanje je zelo aktualno in tudi pravno zelo zahtevno. Gre za to, kako pravno ustrezno odgovoriti na odločbe ustavnega sodišča in pripraviti takšno dikcijo zakona, ki bi prestala morebitne naslednje preverjanja na ustavnem sodišču. Do preverjanj bo pa pri takšnem zakonu seveda vsekakor prišlo. Kar se tiče same vsebine, zakon je prišel v hišo pred včerajšnjim, seveda sem ga jaz prebrala, na hitro smo ga pregledali, ampak danes tega posveta tudi nismo razumeli v smislu detaljnih pripomb na zakon. Mi zlasti podpiramo to stopnjevitost pri ukrepih, zlasti podpiramo to, da so dodani bolj jasni kriteriji in merila, kako se vzpostavljajo nekateri ukrepi, da se bolj upošteva pravilo sorazmernosti in pa seveda to, da je vlada vendar omejena v trajanju teh ukrepov. To je bil seveda ključni pomislek opozicije že pri prejšnjem vladnem zakonu, zato smo tudi vlagali amandmaje. In ta zakon v tem smislu odgovarja na ta vprašanja in uvaja neko kontrolo parlamenta. Meni se na prvo žogo zdi ta predlog te kontrole, če zdaj samo o tem delu govorim, ustrezen. Se mi zdi, da ustrezno odgovarja na to, da je treba po eni strani vladi na začetku dati nek čas, prostor in možnost, da hitro odreagira v primeru epidemije, in po drugi strani, da po nekem času, 30, 60 oziroma 90 dneh, je pa ta kontrola zakonodajnega telesa vedno močnejša in vedno z večjo večino. Zdaj, a je to odbor, a je to državni zbor, zame ni to ključno vprašanje. Osebno bi rekla, v stranki se še nismo pogovarjali, da je morda že to, ta rešitev z odborom povsem na mesto in povsem za skladu z neko prakso v tujini. Tako da mi se bomo v stranki SAB tudi tako kot ostali pogovorili, še mečkem bolj poglobili in potem podali naš odgovor, kaj in kako naprej. Kar nas skrbi je seveda to, da če zakon ne bo vložen za podpise vseh poslanskih skupin in za zavezo, da bo ostal več ali manj tak, kot je, ga lahko koalicija, ki ima večino, spremeni, vrine van spet nekaj, ga naredi spornega, in te odgovornosti potem seveda mi ne bomo želeli prevzeti, ker tega zaupanja je tudi pri nas že precej malo. Hvala. Kakšne pa so bili signali danes
strani ostalih poslanskih skupin, zdaj predvsem seveda koalicijskih? Signali danes so bili na precej na načelni ravni, kot pozdraviti neko pobudo, ki je od kritiziranja šla naprej, naredila nek korak naprej. Kot so kolegi že povedali, v tem trenutku, v situaciji, kot imamo v družbi, je morda bolje sprejeto nekaj, kar pride iz čiste stroke, kot iz politike. Še najbolj negativen je pa bil, kot ste verjetno že slišali, negativen, kritičen odziv vodje poslanske skupine SDS. Hvala. Dobar dan. Krožimo, ja. Me bote vprašali. Ja. Ja, boste prispevali podpise, kakšni so ključni pomisleki? Zdaj, rad delim tist z javnostjo, kar sem tudi v zaprtem delu pač povedal. Politika v tem sistemu današnjem, da smo se sami krivi, nima tega privilegija, da če bi tak zakon ona spravila skozi, bom rekel, svojo proceduro, da javnost ne bi na nek način gledala nas na nek način grdo. Vi veste, da prejšnji zakon je bil deležen referenduma in zato je bil moj predlog, da socialni demokrati smo za to, da se tak zakon skupi vloži vse poslanske skupine. Nam osebno ni niti pomembno, kdo je prvi podpisan. Važno je, da so vse poslanske skupine za to, za ta zakon. To je bilo prvo. Drugo, kar vendarle moram reči iz političnega vidika, člen, kjer smo vsi malo skeptični, je člen o odločanju. Matično delovno telo, ki bi na nek način odločil oziroma potrjeval te sklepe strokovne komisije, je zdaj narejen tako, da naj bi to odbor za zdravje. Prvo moram jasno povedati, v tej politični situaciji odbor za zdravje ne odraža politične realnosti tega državnega zbora. Vendar verjamem, da če bomo politične stranke to znale sopodpisati, se bomo znale tudi pri tem odboru dogovoriti. Zato je bil moj predlog, da mogoče naredimo nek drug odbor, ker bojo vse politične stranke isto zastopane in ne bo prišlo do tega, ne vem, že v začetku do enega vprašanja, ali ima kjera politična stranka preveč poslancov ali ne. To se mi zdi ključno. Druga zadeva, vendarle moram povedati, ne, zdaj je vse lepo in fajn, seveda, ker je to civilna družba pač nam napisala, ne, ampak si predstavljate, kakšen pritisk javnosti bo na teh 19 poslancev, v tem primeru za odbora za zdravje, pa pustimo, kdo bo v tem odboru, v primeru, da bo treba sprejeti odločitev, da bomo državo zaprli, da države ne bomo zaprli, to bo nenormalen pritisk na 19 poslancev. Ne? Tudi to moramo, jaz govorim kot poslanc, ki želi biti realen, to bo hud pritisk. Zato sem jaz celo predlagal, da to lahko naredimo tudi na kolegiju, ker smo vsi zastopani, imamo vsi, ne vem, 12 en glas, tukaj, kar je poslancev, v glavnem, jaz bi rad razbremenil vendar je tudi teh poslancev, zakaj, da če že, da se potem res hitro zadeve spreminjajo. Zato sem predlagal, da to do torka na nek način sporočimo. Socialni demokrati prvič smo naklonjeni tej zadevi, vse, da vendar nekatere zadeve rešimo, podpisi za nas ni problematičen, kdo je prvo podpisan in tretje, da se v fazi sprejemanja ta zakon ne bi obračal na glavo in da ne bi zdaj vsi podpirali, ne vem, neke amandmaje, ker potem bomo na koncu se gledali in ne bomo ga zglasovali. Tako da, zaenkrat sem jaz zadovoljen. Hvala lepa, da je to civilna družba naredila. Je pa res, da imamo na tem odboru zdaj zakon o dohodnini, pa zakon o igrah na srečo in bi bilo tudi dobro, da nas tudi tle podprejo, ker tudi ta zakon bi bilo fajn, da ne bi bili sprejeti, ker bo naredili še več kode, kot kjer je drugi. Hvala vam lepa. Dobar dan. Kakšni so pa vaši pomisleki? Ja, prve vrste Levice še enkrat pozdravljamo to pobudo, ki je prišla strani pravne mreže. Moram reči, da je dobra osnova, v bistvu najboljša osnova do zdaj za nadaljevanje pogovorov o zakonu o nalezljivih boleznih, ki seveda ob vsaki omembi sproži val
strahu in ogorčenja pri določenem delu javnosti. Dejstvo pa je, da ga glede na situacijo, ki jo živimo zdaj, potrebujemo v neki prenovljeni, seveda tudi ustavno skladni obliki. V Levici nimamo blaznih pomislekov nad predlogom zakona, tako da, kot rečeno, moramo še čisto v podrobnosti preučiti, ampak se nam zdi, da je v tem trenutku dobra osnova za nadaljevanje, bi mogla tudi to nadaljevanje slediti kmalo. Zdaj, na posvetu je dogovor, da se nek način naše odzive pošlje predsedniku državnega zbora do naslednjega tedna, do torka. Naša ocena je, da bi morali ti odzivi biti seveda pozitivni in da se nekako gre v to zgodbo. Je pa dejstvo, da se bojim, da ne bo uspešno v tem smislu, da bi vse poslanske skupine sodelovale. Mislim, da je največja koalicijska stranka med vrsticami zelo jasno izrazila svoje nestrinjanje, predvsem s tistim, kar je ključna novost tega zakona, to so varovalke in nadzor strani državnega zbora, ker bi naj to omejevalo in oviralo vlado pri svojem delu. Mi ocenjujemo ravno nasprotno, da take varovalke morajo biti prisotne, da so nujne in da bi s tem tudi lažje javnost sprejemala ukrepe. Če bi tudi državni zbor javno na sejah obravnaval takšne predloge, bi verjetno tudi bili bolje skomunicirani z javnostjo. Tako da, nažalost, ta koalicija, kot smo danes videli prej na kolegiju, se raje ukvarja z čudnimi zmazki, kot je PKP 10, v katere vnaša neke določbe, s katerimi skuša zaobiti ravno tisto, kar bi moral ZNB prinašati, se pravi podlage za ukrepe z nekimi novimi stanji, ki si jih izmišljuje, in se bojim, da to kaže na to, da neke enotnosti, ki jo sicer v koaliciji v navezavi z epidemijo ves čas propagirajo, pri tem zakonu ne bo. Ne bi pa želel, da je to razlog, zaradi katerega ne bi sprejeli prenovljenega zakona na nalezljivih bolezni. Še kakšno zadnje vprašanje možemo? Hvala. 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 Dobar dan. Pri zadevah, ki v javnosti povzročajo nelagodje, strah, tudi veliko nezaupanja, je še kako pomembno, da se poveže ta civilna družba, nevladne organizacije in politika, da sodelujejo. In to se dogaja v teh dneh. Civilna družba je pripravila predlog ZNB-ja, ki uresničuje odločbo ustavnega sodišča. Politika je zelo hitro odreagirala in opravila posvet. V LMŠ-ju bomo sodelovali v tem procesu. Želimo, da se zelo hitro prične in konča. Je pa zelo pomembno, da se vse skozi obvešča o tem, kaj se dela, kaj bi prinesel nov zakon tudi javnost. Tako da pričakujem, da v teh dneh vse parlamentarne stranke opravijo znotraj poslanskih skupin razpravo, se do predloga opredelijo in zelo kmalu sporočijo tudi, ali bi se sopodpisali. Ta zakon lahko uspe samo, če bo imel pod seboj podpisanih 46 ali več glasov. Hvala. Torej, vloga pravne mreže za varstvo demokracije danes je bila, da predstavi predlog, ki smo ga pripravili skupaj s številnimi strokovnjaki, in to smo danes tudi naredili. Dobili smo priložnost, da to storimo pred vsemi poslanskimi skupinami, kar zelo pozdravljamo. Sedaj pa seveda odločitev ni na nas. Na nas je, da odgovorimo še na morebitna dodatna strokovna vprašanja, ki bi v poslanskih skupinah se lahko pojavila. Več ali manj pa je v bistvu s tem naša naloga oziroma vloga tudi končana. Bi se vam zelo problematično, če bi se predlog kakorkoli potem amandmiral ali po katerih točkah spreminjal?
Torej, zakon smo objavili, oziroma, pardon, predlog zakona smo objavili ravno zato, da se pač seznani javnost z vsebino, kot smo jo zasnovali in predlagali Pravna mreža za varstvo demokracije in podporniki. Seveda na nadaljno spreminjanje tega besedila pa nimamo vpliva. Pa bi vas to zmotilo, če bi prišlo do spremembe? Za nas je pomembno, da se v takšnem zakonu dosledno uresničujejo vsa napotila ustavnega sodišča, ki jih je v zvezi s tem imelo v svojih ustavnih odločbah, in seveda, da se dosledno spoštuje načelo delitve oblasti, sorazmernosti in seveda varstva pred posegi v človekove pravice, ki seveda nesporno ob takšnih ukrepih, kot so epidemiološki, lahko seveda nastanejo. To pomeni ta relacija vlada, državni zbor, izvršna zakonodajna veja oblasti, skratka, vlada mora nekako vsaj po soglasje oziroma vse zanalitev državni zbor s tem, kar predlaga. Torej, te ključne rešitve, ki smo jih v zakonu predstavili, to je ta stopnjevitost, večja vloga državnega zbora in pa seveda strokovne skupine, ki pripravlja ocene teh ukrepov. Hvala.